Ja ne bi išao s njima na večere. Ja bi pojeo, tu mislim da iza ugla ima jedna pizzerija. Imaju možda oni tamo pašto bolognese. Torej, cela ekipa je šla na večerjo v Ankaran in jaz in Oliver sama na pašto bolognese v pizzerijo. Za tiste, ki se udeležujemo koncertov, nam deluje, kot bi koncert nastal kar sam od sebe, ne? Pa temu ni tako, zatem je veliko časa, truda in predvsem ljudje, ki se žrtvujejo, da lahko nekateri preprosto uživamo potem na takih dogodkih, lahko bi jim rekli stric iz ozadja. A glavni stric ima tudi ime in priimek, to je Daniel Koradin. Dobro jutro in dobrodošel na četrtkovem intervjuju. Dobro jutro. Dobro jutro, Daniel. Gremo kar v koncertno dogajanje direkt. Se spomnite prvega koncerta, ki ste ga obiskali? Ja, se spomnim. 91. leta, Udine, Vasco Rossi. Udine, Vasco Rossi. Večji koncert, večji, če govorimo. Ja. Manjši verjetno je bil že prej, ampak tako večji, ki me sta bolj spominil Itale. Je mogoče kakšna anekdota, ki je primerna za Wetter iz Vasco Rossi? S kakšnim avtom ste se peljali v Udine? Avtobus smo štartali pred vašim studijem, bila ena agencija, mislim, da se je klicala takrat Ideal Turist. In smo z avtobusom mladi šli, Rucak, in ko smo prišli tam v Udine, se spomnim, je bilo nekaj 40 stopinj vroče, grozno in to je bilo nekaj novega za nas, ko smo prišli na stadion, to je bilo res euforija, vrhunsko vzdušje in za nas je bilo to nekaj novega, ampak to je bilo nepozabno, zato sem tudi tako hitro se spomnil tega koncerta. Bilo je res noro, vroče, top. Sicer pa več o tem, kaj prihaja v Koper, kaj bi moralo biti v Kopru in se ni zgodilo, pa izveste po tem hitu. Dobrodošli v četrtkovem intervjuju. Danes, kot že rečeno, je Daniel Koradin iz Koda Events. V bistvu Koda ni naključno ime, Daniel. Ja, verjetno resno. To je neka povezava z mojim in od moje Daniele ime in priimek. Neka sestavljenka tega, tako je nastalo in to zdaj traja. V bistvu ne vem zdaj, koliko boste nam zaupali tega, ampak vseeno. Pač niste sami, poleg vas je tudi vaša žena Daniela. Kako ste se predstavila in drugemu, oziroma kako ste se spoznala? Kako ste se predstavila? Na koncertu to ni bilo, na koncertu ni bilo to na vas kot to? Okay. Ne, ni bilo na koncertu. Ne, glasbeno smo bila po mojem zelo različnih okusov takrat, tistem času, mislim, da je zdaj nekako malo bolj prilagojeno, morda celo ona meni, ker mislim, da jaz nisem šel veliko proti njej tistim začetnim okusom, ampak smo to. Ne, spoznala smo se kot mladi, tako mlajši, kot se mnogi spoznavajo nekako od zunaj v nekih zabavnih krogih. No, v bistvu sta sklenila kompromis in je malce bolj po njeno kot po vaše. Vse je razumljivo. Happy life, to je normalno. To je super. Ja. V bistvu Koda je Kodarin Daniela ali Daniel? Koradin. Koradin Daniela ali Daniel? Oboje. Mislim, so en A razlika. Kdaj izkoristimo za njo, kdaj zame. No, okay. Kdo pa se sestavlja Koda Events? Ja, poleg Daniela in mene, dejansko ekipa, ki je že vrsto let z nami, tako da nas je kar nekaj, zdaj bo neko v tem timu, bo neko dobrih igralcev, brez katerih vedno ponovim in vedno povem, da nekakor ne bi funkcionirali tako, kot funkcioniramo, ker dejansko vedno je ekipa tista ključni člen, bo rekel, ki lahko dela neke rezultate. Bi vas lahko smatrali kot družinsko podjetje? Jaz mislim, da bi lahko tudi tako rekli. V bistvu res smo vrsto let že nekateri skupaj in so nekateri že nepogrešljivi del ekipe in res si tudi verjetno ne predstavljam brez nekaterih igralcev v tej ekipi. Ampak niste začeli s koncerti, začeli ste v gostinstvu, ne? Ja, v bistvu začel sem kot mlad fant v gostinstvu, ja. Tako v nekem umestnem obdobju tudi sem se ukvarjal s fotografijo. No, potem dejansko smo nadaljevali z nekim gostinskim delom, ki je nekako bila vedno moja želja otroška, da bi nekakšen koncert organiziral in ta želja se nekega dne uresničila. Seveda to je bila neka neizkušena organizacija, ki je nekako seveda bil začetek in potem se je nadaljevalo vseh teh letih do nekega leta 2012, ko smo potem malo bolj konkretno vstopili na to polje organizacije in od takrat dalje je to naš glavni core business. Ker še vedno v bistvu stajate v gostinstvu poleg koncertnega dogajanja. Nekoč je bila Barba Papa, zdaj samo še Barba na enaki lokaciji. Torej, mogoče malo, kako vidite vi trg dela trenutni? Kako je dan danes delati v gostinstvu oziroma kako je s kadrom? Ja, jaz vedno ponovim, kjerkoli sem, da bo rekel, da je gostinstvo težko. Vsako delo je težko, kakršenkoli biznis je težek, ampak gostinstvo v teh časih, po moji oceni, je eno težjih del. In verjetno najbolj zato zaradi kadra, ker ga je težko dobiti zvest kader, tudi cene nekatere so šle v nebo in dejansko je, se ukvarjati z gostinstvom vedno težje. Po moji oceni
bo treba nekaj bodoče spremeniti, če bodo lahko gostinci tudi normalno in boljše živeli. Torej, danes biti v gostinstvu neka druga zgodba, kot je bilo to mogoče 10-15 let nazaj? Če pogledam mojo zgodbo, je definitivno bilo lažje takrat, veliko lažje. Veliko lažje, danes je zelo težko. To govorim iskreno in tako je. Sicer pa se bomo dotaknili seveda v našem pogovoru še večkrat tudi glasbe predvsem, ne? Ampak vemo, da ste spoznali eno res ogromno paleto glasbenikov, sploh tudi iz lokalnega prostora, s katerimi ste v bistvu največ sodelovali. Jaz, če se ne motim, imate za Oliverja Dragojevića en poseben vtis je pustil na vas, kar se tiče tega, ko ste se spoznali. Ja, v bistvu, tako bom rekel, starejši kot si, ne, tako lahko rečem zase, vedno bolj, bom rekel, cenim lepe trenutke, lepe ljudi, bom rekel, normalni ljudi in tako tudi v glasbenem svetu imam zelo rad, bom rekel, da sodelujemo, delamo z normalnimi ljudmi, tako temu jaz rečem, preprostimi, skromnimi, spoštljivimi, ki dejansko ne gledajo samo sebe, gledajo tudi drugo stran, torej v bistvu so hvaležni, če mu kdo kdaj dobro kaj naredi, če mu organizira kakšen dober koncert in tukaj dejansko sem spoznal kar nekaj zanimivih ljudi. Oliver je očitno med temi. Verjetno zelo na vrhu, ja. Bom rekel, ko me vprašate po nekem imenu in priimku, se veliko krat in največkrat spomnim na njega. Imate kakšno anekdoto, ko ste bili skupaj, kje ste kaj podružili, je kakšno tako zanimivo rekel? Ja, se spomnim sigurno kakšno stvar, ne vem, recimo začetki so bili takšni, da ko smo dejansko tudi mi bili zelo neizkušeni, smo bili še bolj previdni morda na neke malenkosti, kot je, bom rekel, priprava backstage-a, garderobe ali pa recimo, bom rekel, organizacije neke večerje. In ko smo leta, mislim, da ne vem, 2012 organizirali eden od njegovih koncertov, smo se mi zelo potrudili v ekipi in organizirali večerjo v eni restauraciji, rezervirali mizo in tako naprej, uro, in mi smo bili tako, bom rekel, kar v tremi, ko bo končala tonska proba, in potem dejansko je prišel k meni basist od Oliverja in jaz mu razlagam, kam morajo iti na to večerjo, ne, ni daleč, tukaj nek 6-7 km iz Kopra ven, in mi reče, veš, Mali, ne, Meklico Mali, veš, Mali, je rekel, ja ne bi išel s njima na večerjo, ja bi pojel, tu mislim, da iza ugla ima jedna pizzerija, ima možda oni tamo pašto bolognese. Torej, cela ekipa je šla na večerjo v Ankaran in jaz in Oliver sama na pašto bolognese v pizzerijo. Podobno se je ponovilo tudi par let kasneje, tukaj v dvorani Bonifika, ravno tako. Ekipa na večerjo, on je rekel meni, Mali, ajmo molim te na jedno pikantno pico, bila je pizzerija v dvorani Bonifika. Takšne malenkosti bo neko skromne, preproste, ampak to dela velikega človeka. Pa ima mogoče Oliver naslednika, je to mogoče Petar Grašek, s katerim ste prijatelja? Ja, sigurno je on, po moji oceni, zelo blizu njemu, veliko mlajši. Oliver je Oliver, Grašo je Grašo, definitivno, ampak osebne lastnosti lahko tudi za Petra povem, da so ravno tako, bo neko zelo spoštljive, preproste, normalne in tudi zaradi tega veliko sodelujemo skupaj, lahko rečem, da smo prijatelji in mislim, da je na pravi poti Petar, tako da bo sigurno tudi on že dolgo med nami in ga, bom rekel, vsi ima radi. No, glede na to, da smo ga zdaj že parkrat omenili, ne, dajmo zavrteti eno od Oliverja, katero bi si vi zaželeli? Katera vam je najljubša? Ja, primirna verjetno, ne? Vseeno, važno, da je po guštu. Ok, pol damo, kad mi dođeš ti. Ok. Kad mi dođeš ti in Oliver Dragojević na Radio Kapris v četrtkovem intervjuju. Ostanite z nami, ker se kmalu pogovor z Danielom Koradinom nadaljuje. Oliver Dragojević na Kaprisu, Daniel Koradin z nami, organizator velikih koncertov pri nas in na tujem, je seveda gost v četrtkovem jutru na Kaprisu. Če ostanemo še malček pri Oliverju, konec julija sta se žena odpravila v Velo Luko. To smo nekateri, ki vam sledimo na Instagramu in tako naprej opazili, kjer se je na 5. obletnico seveda smrti Oliverja zgodil velik dogodek. Nam lahko iz prve roke poveste, kako je izgledalo, kaj ste začutili, kako pravzaprav ste se tam imeli. Ja, jaz v bistvu, mislim, midva z Daniela, ko sem bila tam, bo rekel, še najmanj nam je ostal spomin sam koncert. Tisti koncert traja 2 uri, ogromno ljudi, bo rekel, vzdušje vrhunsko, množica in tako naprej. Vse ostalo, kar se zgodi, ko prideš v Velo Luko in ko si v Velo Luki, od njegovega prijatelja Bricota do pokopališča, do lokalov, do samega vzdušja, do nekih znancev in prijateljev, glasbenih in drugačnih, ki jih srečaš, je ena posebna zgodba Vela Luka, definitivno. To je ena stvar, ki priporočam vsakemu, da doživi. V bistvu me zanima malo več o organizaciji koncertov. Recimo na Titovem trgu pred kratkim je bil dobrodelni koncert, ki smo ga pričeli tudi mi. Kaj vse lahko na enem takšnem dogodku narobe, oziroma koliko je tlenega stresa prisotnega,
pred, med in po dogodku. Verjetno si en običajen človek ne predstavlja, kaj vse je vpleteno v eno organizacijo dogodka. Ja, veliko stvari, definitivno. Ne. Najprej v bistvu od ideje, od ideje, kaj speljati, ne, kakšno vsebino organizirati, potem je termin in v tem obdobju do samega koncerta je veliko dela samo promocijo, z papirologijo, z organizacijo, logistike, varnostniki, prva pomoč, reševalci, SAZASI. En kup dela je tukaj, ne, do samega dogodka. Tako da dejansko je stres največji tisti, še posebej, ko karte prodajaš, če boš karte prodal, ne, dejansko je to velik riziko. Ali bo na koncu koncert uspešen, bo pozitiven ali negativen. Dejansko na samem koncertu je stres to, da je potrebno speljati koncert mirno, da grejo obiskovalci mirno domov, da se nobenemu nič ne zgodi, da funkcionira produkcija, da je izvajalec zadovoljen in definitivno po samem koncertu je še kar nekaj, birokracije za zaključiti in urediti. Tako da je proces kar dolg, moram reči, včasih tudi do leto dni. Če greste na nek drug koncert, ki ga organizira do drugi, koliko je tle prisotne te poklicne deformacije, koliko ste pozorni, kako nekdo drug organizira koncert? Ja. Če sem iskren, poskušam čim manj. Zadnje leta niti ne hodim zelo veliko na koncerte, res ne, zadnje leta, če je kakšen zelo zanimiv, ja, ampak poskušam se sprostiti, koliko se le da. V bistvu ne rad ocenjujem ostalih, poskušam takrat se malo sprostiti. Poklicna deformacija verjetno je le taka res, da mogoče opaziš kakšno stvar, ampak poskušam biti nekritičen. Ok, če vam damo en scenarij, vidite enega izvajalca, ki vam je všeč, ampak nimate neke direktne veze do njega. Kako se potrudite priti do njega oziroma kako ga bukirate po domače? Če vem, da bom težko prišel do njega, se več ne trudim. Res? Ne. Drugače pa dejansko v vseh teh letih smo navezali neke stike in poznanstva in kontakte, da v veliki večini imamo kontakte direktne in nekako tako kontaktiramo. Aha, ok. Tudi zaradi Capris smo skupaj izpeljali kar veliko nekaj stvari smo lepo izpeljali skupaj. Res, takih, ki si jih zapomniš, ti zlezejo pod kožo, ne vem, leta 2015 Parni Valjak, leto kasneje Siddharta Bigfoot Mama, 2017 Plavi orkestar in seveda božični koncerti, pa prav tako Siddharta Bigfoot Mama, pa Džiboni, pa Jan Plestenjak. Skratka, je en kupenih takih lepih stvari. Kako se vi počutite, ko potem speljete tak koncert, pa tudi če je to v sodelovanju recimo z nami v tem primeru? Mislim, mi nasplošno kot ekipa, kot Events radi sodelujemo z različnimi akterji. Naj bo to z vami, ko res moram povedati, da je bilo vedno čudovito, pa še s kom sodelujemo, tako da seveda si najbolj vesel, ko se stvar zaključi, ko smo nekaj dobrega naredili, ko smo vsi zadovoljni, ker jaz vedno rečem, vsaki zgodbi morajo biti vsi zadovoljni. Ne? Če zaključiš neko zgodbo, ko je samo nekdo zadovoljen, drugi ni, ne? To je po mojem mnenju tek na kratke proge. Zato sem najbolj zadovoljen takrat, seveda, ko smo vsi zadovoljni. Mislim, da smo velikokrat ali pa skoraj vedno bili vsi zadovoljni. Se vedno kaj zgodi lahko, ko mogoče je kakšna napaka, ki jo lahko popravimo, ampak ko pogledam malo stvari za nazaj, mislim, da je bilo pozitivno. Ja, naš šef se sladko smeje s kavča, tako da je izredno zadovoljen s tem, kar smo ustvarili do zdaj. Je pa tudi to res, ne, da mogoče včasih ste mogoče celo v neki nehvaležni vlogi, ker napiše na veliko koncert Radia Capris in kot Events mogoče se potem vam ne zahvalimo dovolj, po bistvu se vam gre res močno zahvaliti, ker ste res velik del, velika vzgonska sila, da se te stvari sploh zgodijo. Se počutite kdaj mogoče včasih preveč v ozadju? Nikoli. No, to je spet tista, podobna debata ali pa razmišljanje, kot se neko prej za samo ekipo. Kot v nogometni, športni ali kakršnikoli ekipa dela rezultate. In tako je tukaj. Včasih nekdo malo več, drugič nekdo malo manj in obratno. Tukaj skupaj delamo rezultate, nikoli se ne počutim v takšni vlogi, tudi sami po sebi, kot vsa ekipa, kot Events, nikoli ne zelo veliko izpostavljamo. Če pogledam malo za nazaj, morda mi tudi kdo to vedno učita, da bi lahko mogoče se malo bolj izpostavljali, ampak takšni smo, mogoče je to tudi nek plus, mogoče tudi ki je minus, ampak moja ocena je, da je to ok. V vseh teh letih organiziranja dogodkov je kakšen tašen, ki je ostal še posebej v spominu, oziroma bi jih izpostavili kot, ok, tu smo pa res naredili vse, kot smo želeli, šlo je kot mora iti. Mislim, bilo jih je veliko, če sem iskren, takšnih dobrih, da smo bili zadovoljni. No, verjamem, da če ne bi tega počeli. Ja, so kakšni, ki so ostali še bolj v spominu, če to mislite. Ne? Tako. Ja, so sigurno kakšne zanimive zgodbe od izvajalcev, mogoče, ki jih tudi več ni med nami. Ne? To so ene takšnih stvari, tudi recimo, kako smo do njih prišli. Bila dolga pot, da smo jih lahko organizirali in da so nam zaupali, ker je ključna stvar v tem našem poslu zaupanje. Sveda so bili tudi takšne lokacije nekatere, ki so mi ostale v spominu, kot je, ne vem, bom rekel, ravno v domačem kraju, ko smo iz parkirišča na Bonifiki, ki je vsakodnevno parkirišče, vzpostavili prizorišče, ki je seveda tudi zahtevalo en kup dela, rizika,
odgovornost in tako naprej. Ravno tako smo na Mariborskem Pohorju, ker je ciljna strmina smučišča, bomo rekel, spremenili to prizorišče v gledališče. Takšne stvari ti ostajajo definitivno v spominu. Nekatera prizorišča so takšna, ko so samo po sebi že pripravljena in dejansko ti potem malo manj ostajajo v spominu. Če se dotaknemo malce festivalskega dogajanja, koliko je pa tvegano, ker že itak koncert sam po sebi organizirati je tvegano, koliko se ta stopnja tveganosti poveča, ko se gre za festivale, ko imamo več headlinerov, ko imamo več dni enega za drugim? Ja, jaz tukaj veliko izkušenj moram priznati, da nimam. Tudi nimam neke velike želje, da bi se vklopil v organizacijo enega takšnega festivala. Nikoli ne reči nikoli, ampak to pa tudi zaradi tega, ker me ravno to sprašujete. Mislim, da je festival stvar, ki jo treba pač graditi kar nekaj let, da nekega dne rečeš, da je morda zadeva uspela. Tu je še več rizika, več izvajalcev, več akterjev, izpostavljen si na veliki večini na prostem vremenskim vplivom. Festival je po moji oceni še težja stvar kot sam koncert. Večji riziko. Pa menite, da iz čisto nekega poslovnega vidika je lažje organizirati koncert z izvajalcem iz ene od držav nekdanje Jugoslavije? Ali če vprašam malce drugače, mogoče drži ta mit, da slovenski izvajalci slabše prodajajo koncerte danes? V lokalnem prostoru pa mogoče malce širše? Nažalost je včasih tudi tako. Ne bi rad veliko okoli tega, ker je to, jaz sem sam, pristaš slovenske glasbe in slovenskih izvajalcev, ampak res se včasih nikakor ne moremo znajti pri sami prodaji. Seveda so izvajalci, kot je zdaj Joker Out dokazal, da je ok, pa še kakšen, pa Plestenjak, pa Magnifico, pa Nina Pušlar in ostali, da ne bi koga pozabil. Ampak je res, da včasih je lažje prodati kakšno drugo vstopnico izvajalca kot slovenskega. Ne pa vedno. Ste si ustvarili sliko, zakaj je temu tako mogoče? Ne vem, enostavno bom rekel, to izhaja od naše mladine, po moji oceni, nekako njihova vzgoja in njihov način življenja se mi zdi, da se odmika od poslušanja te glasbe. Nažalost, moram povedati. Nažalost, ker tudi mi si vedno želimo, delati za slovenskimi izvajalci in ko se nekdo pojavi, ga takoj poskušamo blokirati. Ta primer je bil Joker Out, recimo. Ampak je po mojem mnenju problem v mlajših generacijah, ker starejše tiste zvesta publika, ki pač ima rada nekega izvajalca, bo v vsakem trenutku kupila karto in šla na koncert. Že čez nekaj trenutkov z Danielom Koradinom o tem, kdo prihaja v Koper. Nadaljujemo četrtkov intervju na Caprisu, našem četrtkovem seveda tudi jutro. Danes govorimo o organizaciji koncertov. Daniel Koradin iz Koda Events, seveda še enkrat dobro jutro. Dobro jutro. In kako je z izvajalci iz tujine, predvsem iz Italije? Mi smo z tega območja, ne vem, nam dišijo razni izvajalci iz Italije, si predstavljamo, da to je tukaj 1-2 koraka stran, ne vem, Vasco Rossi pa Maneskin so bili tudi v Trstu zdaj pred kratkim. Mislimo prosti, če si na Lazaretu, je res 2 koraka stran. Ja, dobesedno. A jih bomo kdaj doživeli lahko v živo v Kopru ali bodo to ostale pač samo sanje nas fanov? Ja, tudi moje želje in sanje so vedno bile, da bi pripeljali kakšno takšno ime v domač kraj v Koper. Upam, da ne bi mi želja in ustrajnost zmanjkalo v naslednjih letih, ampak nekako imamo občutek, da to ni samo na strani organizatorjev, ki se bodo pojavili in pripeljali nekoga, ampak mislim, da je to širša zadeva, že nekako upletena v nek turizem in strategijo samega mesta in okolice. Naši partnerji iz Italije, Vinja PR, so upleteni v marsikatero organizacijo, konec koncev tudi v organizacijo samih Maneskino, pa še ostalih izvajalcev po celi Italiji in poznam sistem, sosednjega Trsta in Italije. Danes organizirati eno veliko ime italijansko, naj bo to Giovanotti, Vasco Rossi, kakorkoli, mislim, da ni več heroja, ki bi ga sam pripeljal s svojimi financami. Danes je to postalo drugače. Danes je tako, da se tekmuje, katerega izvajalca bo kdo pripeljal in tukaj dejansko, če pogledam Trst, nekako so stopili v to igro občina skupaj z deželo in so nekako z financiranjem nekaterih sredstev in z sponzorskimi sredstvi omogočili mesto Trst, da je dejansko so prišla imena kot so Maneskin in naslednje leto bojo spet 2 močna imena. Tako da bi mi sami pripeljali eno tako veliko ime in se spustili v to igro, je nemogoče finančno. Tako da dejansko, če se bi pojavilo širši interes in podpora mesta in širše, bi to bilo možno. Ni nemogoče pripeljati v Koper velika imena, ni nemogoče, ampak tu bi mogli dati, moči skupaj, interes bi mogel biti širši in bi potem to bilo možno. Nismo daleč od tega, ampak
vedno je problem vse v financah. Tudi zaradi tega, ker govorimo o preteklosti, se kolikokrat radi spomnimo, kako je Bryan Adams igral v Kopru. Pa ne vem, se nam zdi mogoče to Iron Maiden v Izoli. Recimo. In tako naprej. Skratka, veš, se ti zdi, da je to vse mogoče, ampak imate občutek, da vas podpirajo tukaj lokalni vodje glede tega? Tako povedal, te velike igre so nevarne igre. Večje kot je ime, bolj je nevarna igra. Ne? Tudi ta imena, ko ste omenili, da so že bili recimo v Kopru in okolici, vem, da se ni dobro končala, takšne informacije imamo. Ne? Tako da je to nevarna igra. Ne? V bistvu brez nekih garantiranih prihodkov, bo rekel financiran, je to nemogoče izpeljati, da bo nekdo rekel kot model koprske Bonifike, da bomo postavili ceno vstopnice in prodajali na Eventimu in da bo na koncu Vogue City in Koza Cela, to ne obstaja. Ne? Danes se za nekega izvajalca v nekem kraju, kot je Trst, ne bori samo Trst, bori se Lignano, bori se Udine, Gorica in tako naprej in na koncu tisti, ki nekako več ponudi samemu izvajalcu, ki je tako močen, da lahko pač izbira kraj, ki bo nastopal, potem je to. Tako da vprašanje pa za podporo, ne vem, jaz sem Koprčan in imam namen tle živeti in sem vedno zadovoljen v tem kraju in tudi lepo sodelujem, z vsemi, poskušam sodelovati dobro. So pa ene stvari, ki ne morem jaz, ki potrebujete verjetno pomoč. Dejansko potrebujemo neko pomoč, ali pa neko razumevanje, ali pa sploh željo po temu. Lahko da ni želje po temu, tako da razumem, vsak dela na nek svoj način. Morda pa še vedno bo nekega dne kako drugače. Recimo tako, ne glede na podporo ta trenutek, kaj nam Koda Events pripravlja za naprej, oziroma mogoče kakšna ekskluzivna najava koncerta, kaj podobnega na Obali, ali pa mogoče tudi malce širše? Koncertov imamo zelo veliko, in zdaj najavljenih že v Sloveniji in tudi na Hrvaškem, ker smo pač tukaj doma, planiramo, mislim, da bomo v naslednjih dneh se končno dogovorili za nek koncert v bližini samega Božiča, konec leta in mislim, da bi lahko v naslednjih dneh tudi to najavili. Zdaj si nas pustil tle tako malo. Zdaj nas je pustil na pajčevini. Ja, ponavadi. Saj začetnico nam dej. Pa nekaj zanimivega, po mojem. Nekaj zanimivega, upamo, da bo zanimivo, nekomu malo več, nekomu malo manj, ampak mi smo nekako ocenili, da bi za tiste dni lahko bilo to ok. Očitno bo mogel Daniel priti še enkrat. Naslednji teden, prosim, če priješ, si rekel par dni, da boš to povedal. Vsaj eno izjavo bo poslal. Kaj pa v bistvu poslušaš v svojem prostem času, Daniel? Ja, veliko krat ne tisto, kar organiziramo. Mi vedno delamo koncerte za ljudi, nikoli po svojem okusu, nikoli, res nikoli, vedno delam tisto, kar je nekako na trgu aktualno, tako da moja glasba je vedno bila drugačna. Moja glasba že iz mladih let je vedno bila malo bolj rockerska glasba, takšna in drugačna. To v bistvu kot mi na radiju. Ja. Včasih moramo pač zavrteti nekaj, kar hočejo bolj ljudje, kot kar bi hoteli mi. Ok, v redu. Že čez nekaj trenutkov se vrnemo spet pogovor, ampak vas k temu zdaj povabim, da eno glasbeno željo, da vam zavrtimo. Aha, glasbeno željo. Ja, Oliverja smo že. Ok, damo eno pesem po vaši želji od Rolling Stonesov. Bravo. Bomo dali I Can Get No Satisfaction, tako, ker nam ni nikoli dovolj koncertov. Rolling Stonesi prejšnji teden, Rolling Stonesi ta teden, pa bojo rekli, da se ponavljamo in ponavljamo, ma to so glasbene želje tudi naših gostov, Daniel je z nami v četrtkovem jutru in gonilna sida Koda Events, ki je v naše območje pripeljala že velika imena, to smo že povedali, verjamem, da je pa sicer ustavilo, tako kot je ustavilo skoraj vse obdobje COVID-a, tudi vas. Ni bilo malo težav v tistem trenutku, če jaz kaj pravim? Ja, je bilo kar nekaj težav, to sem že kdaj tudi na glas povedal in je prav tako, iz tega se treba tudi nekaj naučiti. Jaz verjamem, da smo se naučili, jaz osebno sem se. Seveda je bil tisti udarec zelo močen, kot sem že veliko krat povedal, nekako to je za nami, jaz upam, da v bodoče nas ne bo doletelo kaj podobnega ali pa še hujšega. Je pa to dokaz več, da se da premostiti nekatere težave. Seveda, če stisneš z ekipo, moram še enkrat priznati skupaj in dejansko, da se da nekako naprej. No. Če verjameš v zadevo in če delaš trdno, se da to premestiti. Mi smo premestili tiste težave takrat. Zdaj mogoče za vse, ki ne poznajo te zgodbe, v bistvu 7. marec 2020 se je tik pred koncertom Petra Graša v Kopru v luči hitrega širjenja COVID-a koncert odpovedalo. Kako je konkretno ta dan, če mogoče lahko kakšno anekdoto več, oziroma vemo, da je bilo že postavljeno ozvočenje, pa potem tik pred koncertom smo rekli ne in ste se ustavili. Ja, nekaj novega je bilo takrat, noben ni vedel,
kaj se sploh dogaja v zadju. V bistvu totalno brez izkušenj. Noben se ni predstavljal, da bomo 2 leti brez koncertov, 2 leti brez dela. Zgodilo se je, bilo se je potrebno odločiti, informacije prave nismo imeli, v zadju sem dobil neke informacije, da se dogaja nekaj resnega, celo bo neko prijazno opozorila, da je fajn zadevo ustaviti, kar prvič slišiš in si neizkušen. Moram priznati, da sem se sam takrat odločil in sem rekel, konec, ustavimo. Torej smo se ustavili pred informacijo, ki je bila javna, da treba dejansko prekiniti javne preditev. Pa bi danes, mogoče malo vprašanje, če ne želite, ne rabite odgovarjati, bi danes storili enako? Enako, ja. Bi isto postopali, odpovedali koncert v tistem trenutku? V tistem trenutku, ja. Ko se gre za varnost obiskovalcev in nas in okolice, bi postopal enako. Seveda. Sicer vem, da to ne radi obešate na veliki zvon, ampak ne bi mogel mimo tega. Koda Events je zelo dejavna tudi na področju dobrodelnosti. Pri večjih dobrodelnih dogodkih na lokalni ravni ste vedno v prvi bojni liniji. In tako je bilo tudi ne nazadnje Istra za Slovenijo koncert, kjer se je združilo 25 glasbenikov slovenske Istre. Povemo mi, da ste večkrat dobrodelni, tudi pri tem koncertu ste naredili neko veliko noto in mogoče bi kaj o temu. Gledajte, jaz vedno še enkrat ponavljam, tukaj smo vsi skupaj nekaj dobrega naredili. In z vami Ured in z ostalimi, ki ne bi rad koga pozabil, smo skupaj naredili neko dobro zadevo, kot že mnogi na različnih področjih. Z veseljem pomagamo, jaz vedno rečem v življenju nekaj daš, nekaj dobiš, tako da če se le daje v življenju vedno dobro nekaj pomagati in jaz verjamem, da se to vrne. Tako da nekomu nekaj pomagati, po mojem, nekaj čisto normalnega. Po bistvu z organizacijo dogodkov se ne ukvarjate samo v nekem lokalnem okvirju, ampak tudi drugje po Sloveniji, pa tudi v tujini. Zdaj, če ostanemo v Sloveniji, po vaše, katera regija je najbolj neprividljiva v smislu neke organizacije, ki prinaša dogodek oziroma prodaja kart, odziv občinstva? Kje je tista regija, ki malo pogoltnete slino preko začnete z dogodkom? Koroška in Primorska. Te dve so najbolj kompleksne po odzivu. Ja, po mojem, ja. Po čemu pa imate skupne točke? Ne vem, enostavno ni lahko organizirati, prodati neke vstopnice na obali, ravno tako na Koroškem. Sami veste, večje kot je mesto, Ljubljana je večja kupna moč in tako naprej. Na obali od nekdaj je bilo težje prodajati vstopnice. Od nekdaj. Čeprav na koncu jaz vedno rečem, če je neka stvar dobra in če je zanimiva in aktualna, je definitivno lažje karte prodajati. Če nekaj ni zanimivo in aktualno, je težje prodajati. Ampak v teh 2 regijah mislim, da je težje. Pa mogoče še v tujini je kakšna taša specifika, ki bi jo izpostavili? Mislim, spet na Hrvaškem je seveda Zagreb, ker je veliko mesto, Dalmacija je specifika, če ne drugo tudi po trendu prodaje, dejansko nekako če gremo malo bolj proti jugu, je še vedno tista navada, da se vstopnice kupujejo na koncu, proti koncu, v nekih večjih mestih, to velja tudi za Ljubljano ali pa za Zagreb, se vstopnice prodajajo že na začetku ali po prvi fazi. To so neke razlike, takšne in drugačne, ki se definitivno pojavljajo in spreminjajo in razlikujejo. Pa ste razumeli, kako v bistvu prodaja vstopnic deluje, kdaj gre večkrat čisto na začetku več prodaje in kdaj gre počasi, pa pol na koncu rukne? Zelo različno od izvajalca, od programa, od časovnega obdobja, te stvari se spreminjajo. To ni nekaj fiksnega. Mogoče ni nekaj, kar lahko preživiš. To je živa stvar, ki se lahko od letos do lani zelo spremeni. Tako ali drugače. To ni nič fiksnega. To je živa stvar. Nasplošno so koncerti živa stvar in ni nikjer nič, da je garancija tako ali drugače. Pa ima slovenska Istra v bistvu dovolj zmogljivo infrastrukturo za organiziranje večjih koncertov? Recimo, ne vem, katera je največja številka za obiskovalce na nekem slovenskem, tle pri nas na obali, skratka, v prostoru, kje lahko največ ljudi zbereš naenkrat? Mislim, zaprtega prostora, razen dvorane Bonifike in osnovne šole v Kopru nimamo. V Izoli in Portorožu, v Portorožu imamo auditorij v poletnem času. Mislim, da nisem pozabil ostalega, recimo v zaprtih prostorih nimamo, na odprtnem prostoru pa treba zimprovizirati prostor. Včasih smo izpeljali koncert na parkirišču Bonifika, ker smo takrat izpeljali koncert v Čelos, bilo je 13,000 ljudi. Ostalih prizorišč veliko nimamo. Imamo enega, ki je najlepši po moji oceni v Sloveniji, je Tito trg, ki zmore okoli 3,000 ljudi. Ker pa nimamo ostalih prireditvenih prostorov, veliko krat, spet bomo rekel, nažalost, smo primorani najeti kakšen šotor in potem dejansko izpeljati koncert. Šotori vam niso všeč? Vedno manj. Zakaj? Ne vem, mogoče malo mi ni več, enostavno si veliko tega ne želim, šotorov, čeprav vedno včasih je fajn kakšnega narediti, ampak če bi imeli kakšno večjo halo, kakšno
kakšno prizorišče, bi definitivno z velikim veseljem raje tam organiziral koncert, kot pa v šotoru. Da je neko stalno koncertno dogajanje na enem mestu, je tudi znano potem, Ja, da se če tam bi recimo imeli na organizira. obali eno koncertno prizorišče, ki bi lahko bilo morda celo večnamensko, kot so recimo prizorišča v Italiji, tudi na Hrvaškem, ali pa tudi v Ljubljani, bi lahko v tem prostoru se dogajale različne stvari, ne samo koncerti, mogoče tudi kakšen sejem, kakšna tržnica, različne stvari, večnamenski prostor. To mislim, da manjka v našem okolju. Upamo, da bomo tudi to dočakali. S kakšno kapaciteto, do koliko ljudi? Mislim, da preveliko definitivno ne. Preveliko definitivno ne, ampak če bi imeli recimo eno prizorišče tam recimo do enih 4000 ljudi, bi bilo super. Aha, ok, torej približno veliko, tako kot se lahko nabere, malo več kot Titov trg. Ja, tako. Tako. Ki je možno ga morda celo pregraditi za večje, manjše stvari in tako naprej. Kaj si v bistvu v Koda Events še nadejate? Mogoče kakšna osebna želja, Daniel? Kaj bi vi radi slišali v Kopru? In seveda prebrali napis razprodano zraven. Mislim, vesel bi, če bi tudi kakšen drugi organizator pripeljal v Koper, kakšno zanimivo ime, ki ga mi ne moremo, pa da lahko rečem, da je to ime bilo v Kopru. Če ga že mi ne moremo, pa ga lahko kdo drugi pripelje. No, tako. Recimo koga? Pa se je kakšno takšno ime, sigurno, ki bi si želel. No. Ponovitev leta 91. 91. Sem mislil, da tega ne bom povedal, ampak to je ena od velikih mojih želja od nekdaj bila. A, no, vidiš. Tako je. A seveda, če bi to prvi večji koncert, logično. Torej, kaj, vi- Koda, najdemo še nekoga, občina, koga moramo še poklicati? Ne, se ni, Še Kapri bo prišel zraven. Tako bi rad ponovil, daleč od tega samo občina. Včasih bomo rekel, delamo ali pa delamo vsi skupaj, malo napako pričakujemo samo od občine. Se ni samo občina, okolje naše. Ja, so tudi drugi, ki lahko tudi financirajo. gospodarstvo, različne organizacije, ki bi lahko pripomogle, seveda, če bi bil interes. Če interesa ni, razumemo ga ni. Ne. Ampak možno je, ne, ampak treba strniti moči, bo rekel skupaj in nekako, če bi ta želja bila, se da definitivno pripeljati neko dobro ime v Koper, sigurno. Daniel, najlepša hvala za čas in odgovore. Mi se seveda veselimo vseh prihajajočih koncertov, čeprav zdaj smo ostali z unim sladkim v ustih, nekaj in nas nismo čaka. slišali, kaj nas še čaka. Ampak seveda naj bodo ti koncerti le čim večji in čim bolj uspešni. Hvala lepa. Hvala tudi vam in vse dobro želim vsem. Žiga, Manca in Aljaž. Radio Capri. Dobro jutro.